all the way. Dvoupostelné, ne? Dvoupostelné. Super. Tu, domáče. Já. Já. Fino. Tady je někdo luxusný, je pa. Ne. Myslím. Sej. Sej luxus, ten nerovný. Co voliš? Veliki so li. Jaz na ljuhe dal zelo prak. Taka lepe ljuhe, če celo pride gor, da se to pokrije, da ne? Ja. Tar da je van, da ni smeti notri pod jogi in tako naprej, ampak je dal zelo prak, da bojo potem sveže, koliko ste poštivo. Super. Zdečeno. Super. Sov. To navadno uporabljamo za prtlavo gor, da ne? Če pa je kužo, potem pa damo tudi jogi, oziroma da lahko se spi, ne? Drač pa enostavno damo sem prtlago gor, ne. Aha, no, pr ne zlega. Vsega tega. Mislim, da bo ena soba dosti. Ja, se pravim, to bo še rekli, ne. Pol bo čelo sobo zaklenili, to bo samo na sobo uporabljati sve. Te je 24 žič, no, čisto tako. To bo dosti za nas, ja. Nima manj. Zdaj mi še rina spalne vreče.